Moram izkoristiti, preden se res o tej tvoji turneji, ki se obeta, začnemo pogovarjati. Zadnja večerja. Ja. Jaz dejansko sem prvič videl ta film v kinu in mislim, da sem ga, mislim, da je bilo v kinu. Ne vem, to je že kar nekaj časa nazaj, je bilo v kinu in sem ga gledal še eni 3-4 krat. Mhm. Je res super, za ta film sem ti hotel čestitati enkrat, ker še nisva imela priložnosti o tem govoriti. Ja, hvala. Meni je, film je bil sama zgodba, pa takrat ono iz prve roke snevano, bilo je kar groundbreaking, glede na to, kar se je v slovenskem filmu takrat dogajalo. Ja, v bistvu smo mi, pač gnara nismo imeli. Ne? No, to mi je dejstvo. Mi smo si zračunali, da imamo točno za 7 dni za najem kamere, pa da lahko ekipo plačamo. In smo rekli, 7 dni jih moramo posneti, zato smo tudi zgodbo sestavljali na ta način, da je bila snemana z roke. Uh-huh. Je seveda bilo prej ogromno vaje od zadaj, ne, ker yeah. To pač moraš zvaditi, kdaj ker nimaš časa, kdaj greš desno, kdaj se s kamermanom pohodita in je hodič. Skratka, ta film je pol doživel velik uspeh. Yeah. Mislim, da 6. najbolj gledan slovenski film vseh časov. Tako. Čeprav takrat še ni bilo multiplexov, ne? Ja, ne. Bilo, bi naredili še dost več. Bil je na ne vem kolikih festivalih, po vseh celinah. Prejeli smo za njega, mislim, da med tam približno 25 nagrad mednarodnih. Neverjetno. Jaz sem dobil 3-4 nagrade za igro. Bili smo na prvi 3 Beki film festivalu pri Robertu De Niro, to v tekmovalnem programu. Ampak so nam že prvi dan povedali, da nagrade ne bomo dobili, ker bo dobil eden, ki je spodnega dela Manhattana. Aha. Zaradi tega, ker so 2 leti prej sta se podarila dvojčka, ja, okay, so hoteli dvigniti malo optimizem v tistem koncu. So nam pa zato, ker so nam povedali, da nagrade ne moramo dobiti, so pa nam dali seznam 60 močnih producentov ameriških in so rekli, povejte, 5 si jih obkrožite, s katerimi bi radi šli na kosilo večerjo in vam to uredimo. In je bilo res. Blazno so skrbeli za nas, tudi z De Niro, tam smo bili na enem branču, potem smo bili še s Scorsesejem, predstavil nam je takrat še ono grobo montažo Tolpe z New Yorka. Kaj si, nor. Imel sem pa skozi enega skrbnika, ki je skrbel za mene, ne? Ampak bil je problem v tem, da je skozi zadi za mano hodil. Ne? In potem sem ga imel pun kufer in sem rekel, zdaj pa tako, le, zdaj grem jaz na perti, pa daj, begaj, pust me primeri, razumeš, skozi mi diha za ovratnik, bi rekel, predin. Ne? In je rekel, ne smem vas spustiti, moram z vami hoditi, so mi naročili. Ne? Sem rekel, ko ne, je rekel, ja, če bi te šli na kako podzemno, pa kam, da se ne zgubite. Sem rekel, Ljubček, moj dragi, to je, New York je mreža, razumeš, če se v New Yorku zgubiš, pol si pa res hepan. Ne? Prej, ne, ker so mi povedali, da niste vredi. Sem rekel, ko nisem vredi. Prej, a niste vi malo moten, ne? Ker oni, pač prej me niso živo videli so pa samo film, pa so mislili, da res pravi norci igra. Tako da je bil to za mene en taki lepi kompliment, ne, da če še mi danes kdo reče, da sem pahjen, nič hudega. Z veseljem. Ja, tako da, mislim, fajn je bilo, bili smo pol na njih 2 premjerah na Vojni zvest, ne. Mm-hmm. Kjer sem se svojo sliko z Darth Vaderom, ne? Ja, veljda. In jim je rekel, Matjaž, I'm your father. Potem smo bili na Insomniji na premieri, pa z Vupi v Goldberg sem plesal. Daj, nehaj! Taka ogromna ženska je, ki me primla pod pazoho in me kar sukala po luk. Pa se dar, black is beautiful. Lepo. Torej, si v svoji 30-letni karieri ne samo doživel, ampak tudi srečal ogromno teh umetnikov, katerih nas večina samo sanja, da bomo kdaj lahko v njihovi bližini. Ja, bil sem ogromnimi, tudi zaradi tih festivalov, pa to, ki jih delam, ne, sem bil s kar nekaj zvezdniki. Imel sem tudi prijatelje sošolce, ki so iz teh zvezdniških familj, med drugim nejem Maximilija Hoffmana od Dustina Sina. Bil je 2-krat pri meni, jaz sem bil pri njih. Imel sem sošolce, ki so, ne vem, z kraljevih familij. Skratka, bil sem tudi na kakih takih porokah. Vse živo smo videli, ne? No, lepo. Ampak je v rušah je pa najlepši. Kakorkoli obrneš, ne? Ko lovženki zašpilajo. Tak je. Torej, Matjaž, zdaj 30 let, začenja se ta tvoja turneja po vseh večjih dvoranah v Sloveniji. V Mariboru ste kdaj v dvorani Tabor? Maribor je... Novembra, ne? Na moj rojsten dan.
19. novembra, končamo v Mariboru. Tako. Zato, ker sem rekel, da nekak slučajno je prišlo glih na ta termin in potem sem rekel, če že je na ta termin, pol mora to biti Maribor, ne? Ker zaradi sem imel, jaz imel žurko. Ne? Mm. Če imam žurko, pol tudi moji pubeci z ruš ne smejo manjkati. Ne? Okay. Ker ko sem imel 50 let, sem imel kar težave z njimi, ker sem praznal na Ljubljanskem gradu, pa so ga hteli zažgati. Pametno. Tak da, ja, štartamo po teh večjih dvoranah, gre za približno dvorni šov, z mano v živo gre ta vedno simpatična smejana Tina Gorenjak, ne? Ker vem, da večina moških, ki prijajo teater, jih ženske pripeljejo, mm. moramo nekaj nujno poskrbeti tudi za njih, da si tudi ovke malo spočujejo, mm. da ne bo samo trebušne mišice delale, pa Tina ima super program, fajn stand-up, smo Tino povabili, Alfi Nipič bo poskrbel za te zimzelene melodije, tako yeah. nam bo toplo pri srci, smo fajn imeli, vsi trije bomo tudi kaj skup zapeli, jaz bom pomel en taki miks vsega, kar sem teh 30 letih naredil. To pomeni nekaj iz preteklosti, nekaj malega aktualnega, kot presenečine, kot neko darilo vsem tistim, ki bo pač prišli na to turnejo, pa bomo prvič predstavili dva prizora iz moje predstave, ki bo imela premiero v letu 2024. No, evo. Tako bo videli tudi nekaj čist novi material. Jaz mislim, da bo super, no. Jaz predlagam, da niti narabiš delati prereza, tim to te zgodbe samo razlagaj, ja. bo predstava narejena. Ja, to je drugače, veš, Čehi recimo že nekaj let, zdaj že 10 let ali pa več me skozi, da bi o mojem življenju posneli film. Ampak jaz spremem, to je brez veze, ker to ne ono meni verjel. Ja, to ne ono meni verjel, pa tudi nekaj mora ostati za naše otroke. Ne, ne ja, smemo se deliti z ludami. To je res. Nekaj mora ostati privatno. Matjaž, za konec še vprašanje. Na katero vprašanje si v teh 30 letih svoje karijere mogel res največkrat odgovoriti? Res ne boš nič spil? Kaj vedel sem, če bi daj petko, prosim. Ja, le. Če bi moral, to če bilo, bi moral. Dobilo, kam pridem, je isto, ne. Sam sabo sem si naredil stavo, da bo nekaj z pijačo, tak da vidiš. Ja, le, to je tak, ne. Glih zadnjič sem bil, prejšnji petek sem bil tamle pri štuku na pumpi. Prijem vun, pa me čaka eden, pa pravi, Matjaž, samo sekundo, samo hčerko, lepo te prosim, mi pozdravi. In odpre zadnja vrata in je imel na otroškem sedežku dojenčka, 3 mesece starega. Tega pa ljubček, moj dragi, on zbog ne ve, da jo jaz pozdravim, mislim, čem je fora. Pravi, ne, samo tak, da jaz sem hteli legendo predstaviti, pa samo tak, da veš, gremo nekaj spit. Se ga ljubo prosti, ne morem, ker sem zmejel naprej, predstavo sem imel v bistvu, ne, moram iti, ne, pa me pogleda z onimi ranjenimi ovkami, ne, ko ranjena srna, pa reče, zmeno, ne bo šel. Ne? S tem, da jaz sem prvič v eno vijo, samo glede na to, da on mene skozi gleda, pa sem skozi pri njem doma v dani sobi, prijatla, ne? Ma kolega, ne? Ja. Ja. Tega pol sem pač šel, ne? Nje sma dala Dudo, Mija pa špricer. Pač. No, lepo. Matjaž, hvala lepa za tvoj obisk pri nas, glej, želimo ti res to srečo s tvojo turnejo, kot smo rekli 19. novembra v Dvorani Tabor v Mariboru, drugače pa veliko uspehov v drugih 30-ih, ne? Ja, hvala, jaz vam isto želim, ne? Bisto imate, koma ste še, kaj bi temu človek rekel, še kar mladi, nedonošenčki na staž delovni, ampak vidim, da vam vredi gre, pa verjamem tudi, da boste obstali in se primili in zasidrali v srca ljudi. Tako je treba. Ne? Hvala lepa, Matjaž. Prosim.